je začela že v mladih letih, ko sem slučajno mimogrede videla, kako ena aerobičarka uči skupino ljudi. Navdušila sem se nad tisto žensko, ki je bila kot neka podoba, katero so želeli tudi sami vadeči imeti, oziroma jim je bila v nek vzor. Takrat sem prvič začela razmišljati, kako pa to sploh lahko postanem. Bila sem, mislim, da stara 12 let. Skoraj 8 let kasneje sem prišla do ideje, mogoče celo malo prej, da si sama želim biti aerobičarka, torej sem bila v vlogi vadeče dolgo časa. Potem pa v prvem letniku biokemije, ki sem jo opisala, začutila potrebo oziroma videla priložnost, da lahko tudi to sama postanem. 2 leti kasneje, 2006, sem se prvič srečala s Pilatesom, tam je popolnoma prevzel. V Pilatesu sem videla tudi eno zelo dobro priložnost, in sicer, da pomagam ljudem s težavami. To me pa predvsem navdušilo, zato ker je bilo veliko takih. Na podlagi prvega izobraževanja sem potem videla, da v Sloveniji nimamo dovolj kompetenc, da bi zadovoljila moje potrebe po znanju, in sem se seveda v Pilates svet odpravila v tujino. Tako sem par let jadrala po različnih kontinentih, tako rekoč, in našla tisto željo po fizioterapiji. Zato sem po končanem biokemiji vpisala tudi drugi faks, ga ravno kar končujem, zato je tudi ta 5. element dobil poseben pečat zdaj, ko je v taki večji obsežni podobi, pa tudi naša ekipa seveda z večjim znanjem. Beseda 5. element ima več pomenov, predvsem pa, če gledamo naše podjetje, nekako zaobjema ljudi z znanjem, z izkušnjami, da lahko pomagamo ljudem, ki imajo kakršnekoli probleme ali pa se morda znajdejo v občutku, da si želijo preoblikovati svoje telo. S tem targetiram tako na ženske kot na moške. Mogoče tukaj dosti poudarek na tem moškem delu, ker se še eno se mi zdi, da se malo izogibajo tega. 5. element kot tak pa vsebuje torej te 2 besedi z namenom, zato ker vemo, da je na svetu vseh živih bitih teh 5 elementov, na Zemlji, če gledamo Ajurvedo, je 5 elementov. Imamo 5 principov v Pilates svetu in imamo 5. linijo v Gyrotonik svetu. Tako da vse v bistvu zaobjema noter. Ko pomislim na to, kako sem začela, mi je največ preglavic povzročalo neznanje. V bistvu tista nemoč, ko si človeku želel svetovati, pa mu nisi znal. Tako da iz tega vidika sem se potem tudi odločila to raziskovati dalje in ni mi žal, kljub temu, da sem leta in leta investirala na to, da sem se učila, nadgrajevala in iskala odgovore. Mogoče samega vidika podjetništva je velika potreba bila tudi ravno tako po znanju različnih pol, od marketinga do načina komunikacije, do določenih veščin, ki jih prej nisem poznala. In zagotovo to je ena izmed njih je ukvarjanje s kadrom. Enkrat, ko prerasteš tisto mejo, da lahko sam ustvarjaš neko klimo, ko vidiš, da več enostavno sam ne moreš, je bilo potrebno začeti razmišljati, kako biti tudi dober vodja. Sama sebe vidim bistveno več v vlogi nekega mentorja mojemu timu, kot nek vodja ljudem, ki bodo delali z mano, moje predajanje znanja njim, bolj mojemu timu kot neki širši okolici, zaenkrat se vidim v tem smislu, torej da držim nivo, ki sem ga, zdaj bi rekla, že 12 let postavljala, da ne bomo izgubili kompetence, ampak da bi hkrati mogoče še bolj rastli. Biti poslovna ženska je naporno. Primarno je zelo pomembno, da ne razmišljaš o času, zato ker ga je vedno premalo. Absolutno je treba vedeti, da je prioriteta, če želiš biti uspešna podjetna ženska, podjetje. Tako da je treba vse meje, ki jih imaš morda začrtane glede sebe, glede prostega časa, glede partnerstva, morda glede družine, ki jo sicer še nimam, jo je treba torej zmanjšati te želje, zato ker je podjetje na prvem mestu. Ko dobiš neko uspešno feedback informacijo, potem se mi zdi, da lažje morda vzameš si prosti čas zase, ampak najpomembnejše, pa mogoče tudi hkrati najtežje v tem poslu je čas. Zdaj, če gledam iz svoje stroke, recimo temu neke vadbe, neke inštruktorske stvari, osebno trenerstvo, morda tudi fizioterapija, večinoma prevladujemo ženske. Moški kot taki ne bi mogla reči, da imajo neko prednost, morda pa vseeno. Večinoma tudi naših strank, nekje 90% je ženskih. Tako da jaz vedno smatram, če si inštruktor ali pa morda podjetnik, imaš malo več možnosti ali pa da moraš vsaj približaš se lažje ženski populaciji kot morda ženska. Včasih tudi se hecam, da kamuflaža z znanjem potem ni več tako pomembna, zato ker je avtomatsko, če si moški, malo lažje. V vprašanju, kot je ta, se vedno vprašam, kako sem pa jaz začela, kot neka študentka prvega letnika faksa brez vsega. Imela sem žepnino od staršev, tam se je pa končalo. Vse se da, jaz sem dokaz za to
In vsakemu, ki koleba ali poskusiti ali ne, nič nima človek za izgubiti. Če si nekaj zelo želiš, veš, da boš v to investiral ogromno svojega časa, seveda v svoj prihodek in mislim, da v želji vedno tiči tudi